Spoštovana gledalka, cenjeni gledalec, dobro večer in dobrodošla v novi epizodi Studija 5. Ob sumih koruptivnih kaznivih dejanj se je pričelo nebo temniti. Pred dobrima dvema letoma so nekateri le skomignili z rameni, češ se bo že razjasnilo in posijalo bo sonce. Obljubljal ga je, simbolizirale so ga sončnice z njegove posesti, ki jih je delil med ljudmi. Toda vse bolj se je situacija zapletala. Ozračje se je ogrevalo in veliko je obljubljal, veliko delal za nekatere na dvomljiv način. Tako ogrevanja ozračja ni mogel preprečiti. V začetku letošnje jeseni se je nad njim razbesnel orkan. Tega naj v naši metafori predstavlja ljudstvo. Morda tudi tisto, ki ga je izvolilo. Šerifa, kot mu mnogi radi rečejo. Tistega Robin Hooda, ki nič več ne jemlje državi in daje Mariborčanom. Zdaj pravijo, da jemlje celo njim. Svobodo in denar. Tega pa da tlači v zasebne žepe. Nekoč je zatrdil, da je zmagal s psihologijo množice. In kako jo danes razume? Dobro večer, Franc Kangler, župan mestne občine Maribor. Dobro večer. To drži, ne? Vi ste dejali ob prvi izvolitvi leta 2006, sva se ob eni priložnosti neformalno pogovarjala in ste dejali, da ste v bistvu zmagali s psihologijo množice. Kako pa danes to literaturo? Tega nisem tako delil, verjetno me niste razumel, da poznam psihologijo množice. In mislim, da je prav, da poznam psihologijo množice in glede na to, da ste mene danes tukaj imel za šerifa Maribora, kako pa mojega kolega potem imenujete v Ljubljani? Šerif Ljubljane? Gospod župan, jaz sem samo povzel to, kar pravijo ljudje, kar pravijo Mariborčani. Sami veste, da govorijo o tem, da ste... Nikoli niste slišali, da bi bil šerif Maribora. Tudi ne nazadnje, zato so vas označili na največji komercialni televiziji v Sloveniji. Kjer je? Prispevko, kjer ste bili ime tedna, ne? Ne gledam več televiziji. Potem pa si pogledate, pa boste videli, da to ni moja mnenja, ampak samo povzemam javnost. Povzemate medije, ne javnost. Dobro, tudi mediji so del javnosti, ne? Pomemben del. Gospod župan, kako to potem z konteksta, da poznate psihologijo množice, razumete to, kar se dogaja, ti protesti proti vam? Glejte, jaz razumem, da so ljudje nezadovoljni in če mene sprašujete, kako gledam na psihologijo množice in na množico, ki protestira, gre za skupino ljudi, ki se z nekaterimi političnimi potezami v tem mesto pa vredno v državi ne strinjajo. In to ni razlog ali opravičilo, da nekdo demonstrira na fizičen ali drugačen način. Mislim, da živimo že dolgo v demokraciji in da je dialog tisti, ki mora biti tako v politiki, tako v civilnih družbah in problem rešiti za mizo. Z radarje, jaz kot župan, mestni svetniki in vsi, ki so kakorkoli imeli pri teh odločitvah, nismo želeli in tudi danes ne želimo, da bi kaznovali ljudi. Še enkrat podarjam, nismo želeli in tudi danes ne želimo. Imeli smo samo en interes in imamo tudi danes samo en interes. Zagotoviti večjo prometno varnost. Pri radarjih je edini dokaz, kadar politik, tako da jaz, prepusti vse stroke. In tukaj, v tem primeru, sem kot župan prepustil vse stroke. In stroka je to naredila. V niti eni zadevi se nisem vmešaval. Niti javno naročilo, v ničesar, v ničesar. Danes pa seveda jaz prevzemam politično odgovornost za to in se s tem strinjam. Ti radarji so bili ponesrečeni zato, ker ljudstvo ni bilo na pravi transparenten način obveščeno, kje in na kakšen način se bodo postavili in kje stojijo. In mi smo sprejeli nekatere ukrepe že in tudi odločitve in jaz jih podpiram, da bomo nekatere radarje, ki so na predlog ljudi, ki so se odzvali tako ali drugače, prestavili od tistih lokacij bliže k šolam in takšnim mestom, kjer si ga ljudje želijo. In jaz mislim, da je prav. Ni pa to dobeno opravičilo, da nekdo dirka več kot 120 km mimo šole. To so že ekstremni primeri, neki gotovo... Niso edini. To so ekstremni primeri. Niso edini, gledajte, ni res. To ni ekstremni primer, če mi v 10 dnevih se zgodi to 2 prometne zgodbe v Mariboru z smrtnim izidom. Pustimo vzroke.
За eno sem stigurn, koliko ima informacije. Prostite, gospod Župan, da vas prekinjam. Jaz vam bom dovolil, ampak tukaj vas moram prekiniti. Ne smemo pozabiti na vzroke. Smrtna žrtev, recimo, ki se je zgodila pri RTV centru na Studenški ulici, nima popolnoma nobene veze z neprilagojeno hitrostjo. S prometno varnostjo. Ni spodobno, da občinsko... S prometno varnostjo, vedek? Lahko dokončam vprašanje? In ni spodobno, da občinska oblast, javni funkcionarji v bistvu ne izražate neke patetike do teh žrtev in jih na nek način v navednicah izkoriščate za promocijo merilnikov hitrosti. Jaz sploh nisem omenil te prometne nesrečne, to vi omenjate. Potem pa mi povejte, da še bom jaz vedel vzrok prometne nesreče. Ja, hitrost zagotovo ni bila, ampak policija še vse podrobnosti preiskuje. Ja, to mi za zdaj ni znano, ampak zaradi hitrosti... Kako pa lahko potem trdite, da vzrok ni bila? Ja, domneva se, da vzrok prometne nesreče ni bila hitrost tiste. Kdo domneva? Vi kot novinar? Ali policija? Ne, nasploh javnost domneva in ne uradno. Glejte, pogledajte se kraj prometne nesreče, tudi te, tudi one prejšnje, boste kar hitro lahko gotovili, da gre za prometno varnost. In moja naloga kot župana je, da po svojih močeh in močeh strokovnih službah, ki delajo, zagotovimo največjo prometno varnost v mesto. Ne z namenom, da kaznujemo ljudi, z namenom, da preprečimo prometne prekrške in prometne zgode v okviru možnosti, ki jih imamo. Dobro, gospod župan, kaj je vzrok in kaj je posledica? Semaforski sistem v navezavi s prometno varnostjo. Glejte, treba je problem imati celovito. Mi smo šli v Evropo in v Evropi veljajo standardi in predpisi. Če imamo mi ekološko cono v Mariboru, smo jo morali sprejeti, ne zato, ker smo se jo želeli, zato, ker jo moramo imeti. In v to ekološko cono smejo skoraj vsa vozila razen tistih, kjer moramo k neosvinčenemu benzinu dodati svinec. Takšnih vozil je, ne vem, 50 ali pa 100. Če imate certifikat za oldtimera ali če ste v tej prometni coni doma, smete z vsakim vozilom v to cono. Druga zgodba, onesnaženost zraka prašni delce v mesto. Kakšno ima to veze s prometno varnostjo? Zatem, zato, ker je treba zmanjšati hitrost, tem zmanjšaš v mestu tudi onesnaženost zraka. To pa ni res. Zaradi pospeševanja hitrosti pri izpeljevanju, vi pri večji hitrosti pospešujete onesnaževanje okolja z prašnimi delci. Pa verjetno sem se dal podučiti pri stroki. In to je en izmed tudi ukrepov, da se prometna hitrost zmanjša v mestu na ta način, kot jo zakon predpisuje. Mi nismo radarjev postavili v Limbožo, mi nismo radarjev postavili v Kamnici, mi nismo radarjev postavili v Malečniku ali v Dogošah ali v tem okolju, kjer je naselja ali je manj prometne ogroženosti. Mi smo šli postaviti radarje tam, kjer je večja prometna ogroženost. In mi smo naročili, naša stroka, urad za komunalo, naročil študijo prometne varnosti pri Inštitutu za promet v Mariboru, kjer so oni naredili izračun, kje naj ti radarje stojijo. Seveda priznam pa in prezamem politično odgovornost, javnost jih ni sprejela na ta način. Verjetno je tudi odpovedal naš PR, tudi za to prezamem odgovornost, ker bi morali na nek drugačen način predstaviti ta projekt ljudem. In to se je pač stopnjevalo, da je prišlo do požiganja, do vandalizma nad temi radarji, čeprav mislim, da niso bili utemeljeni vzroki in razlogi, samo slaba jeza posameznih skupin. Ker če te policaj ustavi, pa te dobi na eni cesti, da si vozil 20 ali pa 30 preveč, ti kot občan ali pa skupina ljudi fizično ne obračunava z policajem. Dajte mi povedati nekaj, poznate statistiko, koliko smrtnih žrtev obeležita obe policijske postaje v Mariboru, ki jih zabeleži statistika policijske uprave, Maribor 1 in 2. Veste podatke, koliko je smrtnih žrtev? Ne poznam tega podatka. Potem vam povem, da v letu 2009 na območju mestne občine Maribor, Maribor 1 in 2011. Za 2011 6 smrtnih žrtev. Ampak pomembno je, da samo... V hudih telesnih poškodbe? V hudih telesnih poškodbo podatka nima, imam pa podatek za v bistvu vzrok prometne nesreče. To pa je približno v eni tretjini hitrost. To ste verjetno PR-ovca policijske uprave. Ne, znam tudi sam iz sekundarnih virov. Ker on je na Facebooku opisal podatke, ki ne držijo. Pa dela na policijske uprave Maribor.
Tiste navedbe mislim, da niso bile točne. Gospod župan, zaupate meni, da sem v sekundarnih virih in policijskih poročilih, ki so jih dolžne po zakonu objavljati policijske uprave, to preverim, tudi, da statistika drži. Tudi, če ena tretjina hitrosti vzrok, je to veliko, ne? Ja, absolutno je veliko. Absolutno. Se strinja potem oba dva. Ampak, če statistiko smrtnih žrtev na območju mestne občine Maribor premerjamo, potem Frijeva na nivo občine Šentilj, ki je mnogo, mnogo manjša in ima manj razvejano prometno mrežo. Spoštovani novinar, zdaj me dobro poslušajte. Z vso resnostjo in mojo odgovornostjo, vam in javnosti, ki danes gleda to, da jo sporočam. Če bom s tem ukrepom samo eno življenje v Mariboru rešil v naslednjih 5 letih, če bom s tem ukrepom samo eno življenje rešil, sem naredil veliko. Gospod župan, zakaj ni bilo v volilnem programu vašem projekta avtomatiziranega nadzora cestnega prometa? Marsikaterega projekta ni bilo, ki smo ga... Če pa je tako pomemben? Pomembna je prometna varnost. Nismo pisali o radarjih in o semaforjih, pisali smo o prometni varnosti. A niso radarji zaradi prometne varnosti. Mislim, da je to dovolj širok pojem, ko ti v svojem predvoljenem programu zagotavljaš prometno varnost. Ko zagotavljaš kolesarske ceste, ko želiš umiriti promet in zagotoviti varnost pešcem. Gospod župan, a se vam ne zdi, da v bistvu javnost ni toliko proti merilnikom hitrosti, torej tem stacionarnim radarjem, ampak načinu, kako se je vse skupaj izvedlo in da je tukaj vključen zasebni partner? Se vam ne zdi v smislu komunikacije z javnostjo, ki priznavate, da je bila tukaj slaba, prevzemate odgovornost? To ste dejali, ne? To ste dejali tukaj zdaj. Se strinjate. Torej, da v bistvu zadeve niso bile pravilno skomunicirane in da zadeva ni bila transparentna od vsega začetka in javnosti niste razložili vseh zadev. O tem ne govorite, da ni bila transparentna, ker o tem bo računsko sodišče presodilo pa komisija, ki... Govorimo o transparentnosti do javnosti, ne transparentnosti v smislu pravnega akta. To se pa strinjam z vami in to tudi obžalujem, da so moje strokovne službe ta projekt tako izpeljale, kot so ga. In prevzemam politično odgovornost. To se z vami strinjam in... In nihče v javnosti tudi ne pove, da je mestna občina Maribor vsako leto imela več kot 500 000 evrov stroškov za izdrževanje semafori, ki so bili zastareli. Če je enkrat strela udarila v en semafor ali v sistem neposredni bližini, smo imeli pol avtomatiziranega sistema izključenega, kar se tiče semaforjev. Danes po tej zasebno javni pogodbi, ki jo imamo, več nimamo niti 1 evra stroška. In se beležijo knjige in se vse beleži, na kakšen način se ta investicija financira. Javnosti tudi ni bilo predočeno, da v enem 4-letnem obdobju, ki bi ga želeli ta sistem v Mariboru zgraditi, z vso infrastrukturo semaforizacije, z vso infrastrukturo vseh vodov, optičnih kablov, z nadzorno sobo, zelo pametno sobo, kjer bo tisti, ki bo sedel v sobi, kadar bo šel rešilec iz Mariborske bolnišnice, lahko so samo za enim gumbom pritisnil in njemu ob pravi informaciji sprostil zeleni val v tisto smer, kamor gre. In veliko krat odločajo tudi sekunde. In moj interes je bil samo ta, da pridemo do sodobnega avtomatiziranega sistema, da pridemo končno enkrat tudi do takšne sobe, ki jo imajo v Londonu, da če bo kadar potrebno gasilci ali reševalci, da bodo na nujni vožnji ali bodo šli v reševanje, da bo lahko tisti dispečar, ki bo upravljal za semaforje od Mariborske bolnišnice ali pa od poklicnih gasilcev proti Šentilju, Kungoti, komorkoli, ko bo na poti, sprostil zeleni val vse stranske poti z rdečim valom zaprl in da bo lahko reševalno vozilo pridobilo, ne vem, 2, 3 ali pa tudi celo 5 minut. Ali pa 10 minut. Kadar gre seveda za življenje in reševanje življenja. In sekunde so veliko krat odločilne. In samo ti motivi so tisti, ki so peljali. Z niti enim od Iskre se nisem dobil v času izvajanja javnega naročila. Ne pred, ne v času, ne po. Samo enkrat. Po tistem, ko so bile pogodbe podpisane, ko smo usklajevali v moji pisarni med Nigradom, pravzaprav usklajevali, pogovarjali se, kako bo ta posel stekel med Nigradom, med
искро ино радом за комунало, да сам се дал под очит код жупан. И то все приче, ки са седели в моја писарни, лако потрдија. Од директора рада за комунало, од директора Ниграда, всех. Gospod Župan, gledajte zdaj, ne, javnost se strinja z radarji, prometna varnost je pa reči problem. Nisem še zasledil, da se strinjajo. Da vem, splošno mnenje je, da je prometna varnost je problem. Ne? To se ne nazadnje zdrznemo ob vsaki prometni nesreči, ki je smrtnim izidom. Ne? In takrat se verjetno posameznik, ko to vidi, zave, kako v bistvu nevarna je lahko. Gledajte, jaz sem veliko podpore dobil tudi, ne samo iz Maribora, sosednih občin in od ljudi, ki tranzitirajo v Maribor. In veliko podpore tako po Facebooku kot mailih in SMS-ih, da je projekt dober, da je potrebno dejansko delati na tem konceptu. Enkrat če pa podarim in se z vami strinjam. Potrebno bi ga pa bilo nekoliko drugače približati ljudem. Kdo od vaših, če imate podatek, se pravi Vili Eisenhut je pri vas direktor urada za komunalno okolje, promet in prostor, ali gospod Kosi, ki je v bistvu tudi na tem uradu deluje, je bil na seminarju v Tacnu. Če poznate ta seminar, potekal pa je ravno na temo stacionarnih radarjev, tam je predaval v maju 2012 je bilo angleški policist in pa francoska strokovnjakinja za te stacionarne merilnike hitrosti. Je bil kdo prisoten z mestne občine Maribor? Ne, da bi vedel, nijem tega podatka. Tam bi lahko precej znanja namreč dobili, kajti stališče francoske strokovnjakinje je ravno to, kar vi priznavate, da je napaka. Maksimalna transparentnost, javnost mora biti vsem obveščena in pa predvsem občina oziroma javni partner mora na svojo stran dobiti medije in preko njih komunicirati o pomenu samega projekta. Veste, politiki se ne smemo vmešavati v medije. Ste vi neodvisni, se težko pridobivamo kot politik za neki projekt medije. O tem morajo medije sami oceniti, ali bodo pisali pozitivno ali negativno, sami morajo izločiti tisto, kar je za v medije od projekta. In kot župan nimam dobenega vpliva na medije in nisem imel do sedaj nikoli. Tudi verjamem, da francoski predsednik ali dorkoli ne, ampak v smislu propagande v medijih pa mestna občina Maribor pa bi vendar ne lahko naredila spod. To tudi povemo in tudi pojasnimo. In kar se pa tiče francoskega primera, pa še dajte povejati, koliko stacionarnih radarjev imajo v Franciji. Meni osebno je tudi pisal, oziroma nam na občino, gospod Ljubo Zajc, poznate ga, veste, da je glavni v Sloveniji za preventivo, pozna primere. 25 let je bil policist tudi. Ja. Kdo pa pozna potem prometno varnost? Absolutno, ne negiram tega, da ne pozna. Pravim in je tudi ta projekt podprl, ga zelo zagovarja in mi je tudi v tistem sporočilu, sicer skaj več ne spomnim vseh elementov, prav primerjal dal v Francijo. Zanimivo je, ko gremo v Avstrijo, smo vsi, pa so štirikrat manjše kazne v Avstriji. Mogoče bi mi morali tudi v Sloveniji, to, kar nam je Katarina Kresal takrat predlagala, pa spravila skozi v državnem zboru, tako visoke kazne, nekaj narediti tudi na tem. Če smo v Evropi, naj bodo kazne takšne, kot so v Avstriji ali pa v Italiji. Ne vem, ali pa v Švici. Mislim, da bi narod tudi to sprejel. Ampak zato nisem jaz odgovoren kot župan Maribora. Zakaj pa niso politični standardi takšni, kot so v tujini pri nas, če bi že zakonodajo želeli imeti takšno? Kot kateri standard vi mislite? Politični standardi, politična kultura v Franciji, Nemčiji, Nizozemskem in tako naprej. Kaj pa je narobe za politično kulturo v Sloveniji? Tam recimo javni funkcionar odstopi ob najmanjšem sumu recimo kaznivega dejanja. Sami ste nam zdaj načeli to. Zakaj pa župan Dunaja, ki je največje mesto v tem delu Evrope, ni odstopil, ki je imel popolnoma enake težave? Ste prečitali vi njegovo izjavo v sobotni prilogi dela? Veste kaj? V zadnjem času smo župani tako na udaru. Če ničesar ne narediš, si na udaru. Če preveč narediš, si na udaru. V tem mestu v Mariboru se prej ni dogajalo nič. Potem smo 49 evropskih projektov realizirali ali pa malo realizirani. Smo zgradili stadion, smo dobili... Samo poslušajte, samo tlete, smo dobili... Vam bom dal besedo, ob koncu odaje bova govorila o tem. Samo smo dobili stadion, smo dobili denar z Evrope, nič od države, sami sfinancirali, kazenska ovadba, Milan Zver, kjer je podpisal pogodbo, da smo dobili ta evropski denar in kazenska ovadba gospod Manuel Črček, kjer je bil kot strokovni sodelavec s tem. Je to normalno? Ni. Dobro. In obe dve sta padle. In zdaj Milan Zver naj odstopi zato, ker je pomagal Mariboru zgraditi stadion na ta način skladno z vsemi normami in predpisi. Ali pa Črček?
Črček nima, ne more odstopiti, saj je nazadnje samo svetovalec. Ja, bil pa je ovaden zato, ker je bil njegov svetovalec za investicije. Dajva ostati pri radarjih, gospod župan. Zakaj vi niste podpisali pogodbe? Kje ste bili tisti dan, ko se je pogodba z Iskro podpisala? Ne vem, kje sem bil tisti dan. Jaz sem podpisal en aneks, drugi aneks je podpisal Mikl, tretji, ne vem, mislim, da Mikl je kancler, tudi to ne vem. Pogodbo pa Ujčič. Pogodbo pa Ujčič, zato, ker imajo naši podžupani pooblastila. Pa je to zgolj na ključje, da vas ni bilo tisti dan, kaj ti tisti, ki podpiše, prevzema tudi dobršen del odgovornosti? Vsi prevzemamo, župani. Ja, parifirajo pristojne službe, ampak župan je tisti, ki da zadnji prav. Vsak prevzame odgovornost, ki ima pooblastilo. Če bi gospod Ujčič menil, da tega ne želi podpisati ali da je kaj narove s pogodbo tega ne bi podpisal, bi vrnil nazaj, bi počakala mene. Ite pogledati na mestno občino Maribor, koliko pogod podpiše gospod kancler, koliko pogod podpiše gospod Mikl ali podžupanja. Zato, ker je vsake dan bodi si pogodbe o štipendijah ali sklepi ali pogodbe o sofinanciranju športnih programov. Teh pogod je v enem obdobju pride včasih po 50, po 10, po 15. In vsak dan ni župan v pisarni, vsak dan ni prisoten župan na mestni občini Maribor. In tisti, ki ima pooblastilo, sme tudi takšno pogodbo podpisati. In jaz na tem mestu povem, jaz sem bil prepričan, da sem jo jaz podpisal. Šele kasneje sem zvedel, da je bil takrat Ujčič prisoten na mestni občini Maribor, da je on podpisal. Videl sem pa, da smo podpisali aneks, ki smo ga uskladili z informacijsko pooblaščenko in jaz mislim, da je pogodba na ta način, glede na to, da je informacijska pooblaščenka dala kar nekaj pripomb, da smo tiste pripombe v pogodbo upoštevali in da je bil aneks dvostransko Iskra, mestna občina Maribor tudi podpisana. Ampak to še ne pomeni, da je pogodba na nesporni žik, da je z njo vse v redu, če je samo informacijska pooblaščenka dejala, ker ona ima pristojnosti predvsem za dva zakona, zakon o varstvu osebnih podatkov in pa zakon o dostopu do informacije onega značaja. Se strinjam z vami, zato pa je Računsko sodišče prevzelo vso dokumentacijo od nas. Gospoda Šoltesa sem prosil, da to pogodbo čimprej strokovne službe Računskega sodišča pregledajo, da čimprej sprejmejo odločitev, kolikor je kaj s pogodbo narobe, ali se da pogodba popraviti, kolikor je vse v redu s pogodbo, naj to zapiše in naj nam to sporočijo. Da bo lahko mestna občina Maribor v skladu z vsemi ukrepi in zakonodajo, ki je primerno temu ukrepala. Avtomatiziran nadzor prometa oziroma uvedbo prekrškovnega sistema je predlagal zasebni partner, torej Iskra, ne? Vi sem to kupaj niste imeli nič, vi ste bi bili samo podpisnik pogodbe, bili ste pooblaščeni strani mestnega sveta, da potrjujete investicijski program, ki ga je Iskra tudi pripravila, pa me zanima, komu je to predlagala. Ne vem, gospodo Eisenhuto Kosijo z pristojnih uradov uvedbo radarja. Glejte, gospod direktor urada za komunalo je odgovorno za ta projekt in gospod Kosijo. Župan nikoli nikdar ne spremlja izvajanje pogodb in dokumentacija. Župan je samo podpisnik. Strokovne službe so pa tiste, ki morajo v skladu z zakonom, v skladu z predpisi občine, v skladu z računovodskimi standardi izvajati pogodbo in izvajati predpise. Župan dobi samo na mizo pogodbo, parafirano od financ, parafirano od pravne službe, parafirano od direktorce in če gre za komunalo, o strani direktora komunale, če gre za družbene dejavnosti, strani direktora družbene dejavnosti in župan jo samo podpiše. Župan ali podžupan pogodb ne čita, ne more prečitati in vseh ostalih listin. Lahko jo pregleda, lahko je pozor na listine, ki so priložene. Mi nismo pravni strokovnjaki, ustavni strokovnjaki ali sodniki. Pa ste prebrali pogodbo? Jaz osebno nisem prebral. Niste, torej po podrobnosti pogodbe, veste, kakšno odškodnino mora plačati mestna občina Maribor, če zasebni partner vse skupaj odpove iz krivdnih razlogov? Veste, kakšna je odškodnina? Ta vaša navedba ne drži, kolikor je meni seznano gospod Vili Eisenhut. Te navedbe niso točne, ki so se pojavile v zadnjem času v medijih. No, kakšna je odškodninska odgovornost? Ni take odškodninske odgovornosti. Ja, kakšna je? Ni je. Ni odškodninske odgovornosti? Ni je. Vse ne bo pogodbe odpovedala mestna občina Maribor.
Zakaj bi jo pa odpovedal? Ne, pravim, da jo lahko iskra, ker so krivdni razlogi... Kjeri pa bi bili krivni? Lahko dokončam. Ja. Krivdni razlogi na strani mestne občine, na strani mestne občine Maribor že obstajajo, zaradi tega, ker je občina v pogodbi zavezana, da pobira globe. Teh pa ne bo pobrala zaradi preprostega razloga, ker bo 27.409 prekrškanjem preprosto v skladu z 51. členom zakona prekrških, četrtim odstavkom, navedla posebne okoliščine, jim ne bo izdala opozorila in ne bo preprosto dala glob. Torej, občina ne pobira glob in krivda je že na strani občine, da lahko zasebni partner Lajte, pogodbo odpove. Sam ste citiral člen, kaj sme redarska služba narediti, da sme izdati tudi opozorilo. Potem to ni Ampak. Razlog ali zrok krivnih pogodb. Za vse tiste kršitelje, ki so povzročili takšno veliko hitrost, ki jih doletijo kazenske točke, so bili podani predloge. In občina oziroma redarska služba izvaja svoje ukrepe. Ampak ministrstvo za pravosodje in javno upravo tega 51. člena, četrtega odstavka, četrto točko člena ne interpretira tako, kot jo interpretira medobčinsko redarstvo, ampak pravi, da takšne splošne abolacije niso možne. Nisem pripričan, da je... Ja, verjetno vam je znano. Vsak, ki vodi postopek, ima pravico to sam opredeliti se ali tebe opozorili, ne tako kot policist na ulici. On vam sme izdati mandatno kazen, lahko vas pa tudi iz takšne ali drugačnih okoliščin opozori. Kakšne so tukaj po vaše, torej posebe? Vi ste bili policist, kakšne so zdaj posebne okoliščine, da tisti, ki bodo prekršek so storili v oktobru, ne bodo kaznovani, v novembru pa bo nekdo kaznovan? Kakšne so tukaj? Spoštovani novinar, leta jaz sem bil policist. In to leta 91, ko sem se boril za to državo, verjetno ste vi toliko mlajši od mene, da se spomnim tudi vaše aktivnosti. Ste mogoče bil v plenicah ali pa v hodov vrtec leta 91, ker vas pač spoštujem, ker ste toliko mlajši. To pa malce žalil, da sem bil 91 v plenicah. Ne, dobro, mislim si, da ste toliko mlad. Sem pa precej starejši, pa tudi sami dobro veste, koliko sem jaz star. Ali pa ste bil v vrtcu ali pa v osnovni šoli, ko sem se jaz kot policist bil pripravljen umreti za to državo in sem se boril. In vi mene danes tukaj sprašujete v vaši oddaji, glede na to, da sem jaz bil policist, leta 90 sem končal v uniforme, kakšni so zdaj moji pogledi na to prometno varnost in na to problematiko. A vi mislite, da jaz, kot bivši policist, poznam te posebne okoliščine in poznam prometno zakonodajo? Ne poznam je. Še policisti, ki delajo po prometu, imajo zakon zraven, zakon o varnosti cestnega prometa. Je verjetno poveste, da je naloga ministrstva, tudi bili ste državnozborski poslanec, da večinoma ministrstva oziroma vlada predlaga sprejetje zakona v državnem zboru, najprej skozi ustrezne organe, ne, matična delovna telesa, potem pa na sejah. No, ampak to isto ministrstvo, ki je pripravljalo ta zakon, govori, da torej splošnih okoliščin ni in to vrstne abolacije niso možne. Vi pa pravite, da ima medobčinsko redarstvo pravico, da se tako interpretira. Samo v tem je zdaj problem, ne v policistih tisti, in plenicah. Tisti, ki vodi postopek, se ne na medobčinsko redarstvo vodi postopek, ena dotična oseba je tista, ki vodi postopek in tista ima pravico to narediti. Kako boste odgovarjali javnosti v primeru, da se izkaže, da vendarle s pogodbo ni vse v redu? Ko bo prišlo računsko sodišče, ko bo vse skupaj revidiralo, v planu dela računskega sodišča je vse skupaj že, vam je znano verjetno, da različne institucije imajo različna mnenja, tudi v primeru, ko se v pogodbi govori o Nigradu, ki bi za zasebnega partnera izvajal določena dela, da Nigrad ni javno podjetje v 100-odstotni lasti mestne občine Maribor. Ne povem, ker boste, bi tako sami povedali, ste se prizadevali, da bi bilo, ampak žal je pač lastništvo nekoliko razpršeno in je pač dobršen del podjetja oziroma približno četrtino ima cestno podjetje Maribor v stečaju. Ampak vendarle, tukaj je sporno, torej Nigrad se pojavlja in to je za določene organe sporno. Kako boste torej reagirali, če pristojni organ, bodi si računsko sodišče, ki je največja institucija za revidiranje postopkov porabe javnega denarja, reče, lejte, s to pogodbo ni v redu tukaj, tukaj in tukaj. Kaj boste dejali takrat javnosti? Da bom v skladu z načeli in priporočili, ki jih bo računsko sodišče predpisal in priporočil mestni občin Maribor, izvedel vse ukrepe, ki morajo se zgoditi znotraj občinske uprave, da bom zadovoljil zahtevam računskega sodišča. In to po zakonu sem tudi dolžen narediti. Kar se pa tiče Nigrada, prosim vas lepo, pred leti, pred tremi, štirimi, vsi so na mene zlivali gnojnico v tem mestu. Poslušajte me, ko sem
купувал делнице Ниграда. Да, смо капиталски. Местна община Марибор. Но. Вимено да община. Не било спет гдо торцевал карболи. Но, вимено местна община Марибор, говорима. Не? Се смо купували на подлаги склепов местнега света. Ко сам желел да укрепимо влогу местна община Марибор, ласнишке влоге в, в Ниграду. Грдо са ме некатери имели в тен место. Некатери са лобирали, некатери са извали притиска на мене. Гдо? На най-то Гдо? Политики. Катери? Предсем прихаяло з левице, такшно и другачне. Туди тисти, ки данес седи в... в Закай е то проблем в Словенија, да ти стрици из озадија, ти може из озадија... Па нелако, послушате да докончам, само хитерно. Не вем, че би такрат подлего тистим притиском, би данес Ниград било в стечаја, подјете в стечајни маси енега подјетја, цесника подјетја, вредно. Тако сам па такрат с некатерими окрепи, ко джупан, то препречо, заготовио да има Ниград данес добро кондицио. Ни проблем данес в Мариборо управлати з јавно разсветлаво, з цестами, то зна всак. Tudi za semaforje. Nigrad je zelo pomembno podjetje, ker je edino v tem delu Slovenije, ki zna upravljati z čistilnimi napravami in s kanalizacijo. In skozi te očistnje sto videl. Če pa Nigrad se dogovori za Iskro in pridobi posel, da je njihov podizvajalec, javno naročilo oziroma naročilo zasebno javno partnerstvo, je tako in tako bilo izvedeno. Smo pa lahko v Mariboru hvaležni in veseli, da je podjetje z lokalnega okolja pridobilo posel in da bodo delavci še naprej imeli kruh. V redu. Nadaljujeva no. Poglasi, drugače bodo oglaševalci jezni, ker bi morali že zdavne biti oglasi. Dame in gospodje, nekaj ekonomske propagande, potem pa o sumih bojda celo sistemske korupcije gospoda župana Franca Kanglerja, pa tudi o tem, kako da njegova žena v inšpekcijskem davčnem nadzoru ni morala dokazati, ni mogla dokazati izvora premoženja. O tem po oglasih v drugem delu pogovora.